Aus dem Eisen. Jak do znany. A jak do znany? Do znany, że... Živja! Živja! Meni odpodava vse. No, da nakratko povemo, sploh ne vem, če smo live, ma okej. Da nakratko povemo, danes sem jaz narisala Reneju ta prelep obraz in on je meni. Hej, še tukaj imamo še eno kamero. Ekola, tako nas vidite, ja. In ker smo v času Halloweena, no čarovnic, ali kako že po slovensko? Živja. Živja. Smo se odločili, da naredimo en spooky strašen smoothie. Ampak nič bat, še vedno bo ful zdrav. Živja, Ja, jaz ne morem govoriti, to rečem, boš brez. Mene odpodava vse dol. V glavnem, jaz sem šijem v galo, je lepa, ne? Sem ustvarjala ona. A sem kaj lepa? Jaz sem pa Reneja. Če ste gledali film Grinch, no naj bi bil on Grinch, malo bolj krvoločen z krvjo. In z lesoljo belo. Ok, v glavnem, kaj bomo danes delali? Kaj bomo delali? Smoothie. In ta smoothie bo tak halloweenski smoothie, ok? Bomo mogli dati bolj blizu, ker ne bo videti drugače. Sam res. Ok, daj bomo mi malo to premaknili, čakaj. Pazite. Vas malo premikamo, da boste sploh videli, kako se naredi ta spooky, strašen smoothie za noč čarovnic. Ja. Ok, dobro. Ok. Kdo nas gleda? Živjo, mi vidimo samo neke številke. Mi vidimo številke. Ne vemo, kdo je z nami. V glavnem. Ok, v bistvu smut je sestavljen iz dveh kusov. Prvi lejer, prva plast bo spodej in ena bo na vrhi. Ja. Tako da bomo delali od spodej bo taka zelena tekočina, a gor na vrhi bo taka roza, ko možgani. Tako da bo creepy malo. Jaz moram tle dejansko klečati, ker sem prevelik. Ok, za prvo plast rabimo imeti 3 merce enih proteinov, kaj bomo naredili tak. Bo beljakovinski smudi, beljakovine so po vaši želji. Živjo, živjo Luka, go go! Oj, čau Luka, živjo! V glavnem, beljakovina po vaše želje, mi smo zbrali kot ponavadi veggie style. Tako. Lahko sami pa zberete tisoč česta, naj bo rastlinsko, da bo zdravo in seveda etično. Čim bolj. Tako da ja, mi imamo proteine, veggie style in jih bomo dali 3 merce. Pogledaj, kako me lepo Rene narisal v barvi. 3 merce damo kar... 3 merce beljakovin. Damo kar v tu čašo z smoothie, ok? Pravi, 1, 2, 3. Do. Beljakovine so ready. So. Te beljakovine uporabljava midva že dolgo časa, so nama ful všeč in dobiš jih lahko na kupujemzdravo.si in zrihtala sva eno kodo za popust gobi, tako da nekaj malega popusta, če češ lahko je vraš provat, nama so všeč. Tako je. Ok, gremo naprej. Ok. Tukaj imamo sojino mleko. Kaj se je zdaj? To je vaj, ti ve? Ne vem. Ok. Zdaj damo sojino mleko, nekaj 480. 480 ml nekje sojnega mleka. Kar damo, ne vete? Mislim, damo noter sojino mleko. Ok, živjo, Alen, živjo. In pol gremo naprej 44 gramov mlade špinače, mi smo že zvagali. Mlade špinače! Mora biti mlada, ker če ne ni vrede. To je še teenager špinača. Ok, to je in naslednje, kaj je gala naslednje? Naslednje je pa... Aha, avokado. Avokado. Ja, dej, zdaj moraš hitro lupiti. V glavne še enkrat razložim, delamo smoothie danes Halloween, sestavljen je iz dveh plasti, malo smo se nabarvali tudi, smoothie bo podoben mene. Rene, na domeni... Ops! Ojej, Remi premika stojalo, seri. Gala...
Napovej kaj ljudem, kaj jaz moram popraviti. Ok, v glavnem, tukaj je cela štala. Remi nam malo nagaja. Živjo vsem tistim, ki nas gledaste. Živjo, živjo. Hojla, čau. Tako delamo smoodi, še enkrat ponavljamo, tako bolj zdrav, spuki. Zdaj damo, smo dali proteine rastlinske, smo dali sojno mleko, smo dali mlado špinačo in zdaj damo avokado. En cel avokado. Daj, drži ti, kaj bom jaz. Kaj okay. Meni pa bolj hitro to delati. Ja, sorry, moramo delati cel v rakah, ker je malo čudna kamera in če ne bo videti neč, ne? Ja, tako je, če imaš tako kuhnjo, ampak se da. Ne, mislim, sej... Če se da ne lupka, re ne? Ja, sej pravo. Eko, to je malo lupka. Se pa navadijo lupki so zdravi. V bistvu damo en cel avokado, okej? Okay? Ja, še en avokado. Še polovico. V bistvu en avokado. Še eno polovico. Ta avokado se nalih lepo hra ven. Poglej, če je kaj lupka. Ne, v redi. Ok, to je res nahnosno. Ma ba! Ok. Kaj zdaj? In še, aha. Še... banane. Eno zmrzneno banano, ok? Eno zmrzneno banano. Mi smo tle že odmerli. Ena zmrznena... banana. ne, ni treba da če stekla noter. Hvala. Ok. In to je to, v bistvu, zdaj tu prstavimo hohor na... Hohor? Na naš mikser. Ti ga se malo odmakni, da kaj ljudje vidijo. Seveda. Evo, na mikser ložimo. In... jaz bi rad dal mute, tu reč. Zdaj pa zapati si malo uha. Zatisan tuha, oziroma malo dejte bolj potiho, ko bo ropotalo, ok? Ja, to je live. Tri, štiri... Dimo lajke! Čaki, dejte malo bolj potiho. 3, 4, zdaj. Sorry, malo bo trajalo. Da meni. Taka masa ratava, zelena. Dora, lahko miksaš še več cajta, mi dva nabova, da ne boš trpel to, ok? Oziroma trpela zraven, ker bo ti tu ropotalo. In tu je ta zdaj v bistvu taka zelena barva. Zelena, creepy zmes. Po moj friz skoraj. In tu vlijemo v kozarc. Daj še... Oja, bem ti, sem naredil hrdo. Š, ne smeš preklinjati. Sem polil mimo. In potem damo še v drugi kozarc, recimo. Da naredimo za dva, ok? Drži tu reč, vzami tam eno, uno, dej. Vsej moram govoriti, kaj naredimo. Se hecam, vse je pridno. Ne! Ok, dobro. Tu vam je zdaj pomil, Gala, ti povej malo naprej, kaj radimo še. Entertainer je to ljudi, dej kaj ti to. Ok, zdaj smo naredili creepy zeleno zmes. Sedaj naredimo creepy oran... Ne, roza zmes, ki nas bo spominjalo na možgane. Dejansko. Se pravi, za drugi del potrebujemo namočene indijske oreščke. Ja, 80 gramov. 80 gramov, mahar, pole napišemo še v komentar recept. Ja. Okej. Okay. Potem nekaj vode, potem nekaj vaniljevega ekstrakta, ščepec soli, pol žličke ašvagande, oziroma to po želji, ampak če jo imaš doma, dej. Čaki! Ashwagandha je v redi, mogoče če naviješ še, so tudi dosti študij naredili, ki je v bistvu ful znižuje kortizol. In tako, če so kakšne stresne obdobje, je dobro lahko, da probaš dodajati ashwagandhu, ker deluje tako ful pomirjajoče,
te malo pomiri, ok? Tako da vse, kako se tu uživa, bom tudi napisali v komentar, ok? Ker so določene procedure. In da bo zgledalo malo bolj krvavo, imamo tukaj sok rdeče pese. Ok. In spet potem zmrznjene banane. In dve zmrznjene banane, ok, ja. Zdaj bom jaz še enkrat povedal, kaj Gala ni povedala. No, gremo še enkrat. Daj hitro, če jaz preberi. Se pravi, potrebujemo indijske oreščke, namočene vsaj 3 ure v vodi, da bo se zmehčali. 80 gramov. Na to 80 ml vode. Vode. Prej. Čajna žlička vaniljevega ekstrakta. Ajde, daj čajno žličko. Idemo tle. Alora, ajmo recimo eno čajno žličko. Mi smo uporabili tu vaniljo, je taka zanimiva, dobra, iz špara za 1 euro. Potem ščepec soli. Gala, ne zna več ščepec. Ok, dobro. In imamo še... Pol žlička švagande. Pol žlička švagande. Če češ, poljubno, to ni mus. A dobra, nekaj taza, to je tak prah, veš, to v bistvu zmleta korenina. Ok? In na koncu bomo dali rdečo peso, zdaj pa rabimo samo zmrznjene banane. Zdaj mi daj še ono. Oziroma, ja, rdečo peso damo že zdaj nekaj. Ja. Še malo in bomo naredili še zgornji del, ok? Se pravi, da bo malo bolj možgani. Entertainer ljudi ga. Da, malo bolj možgani. No, a bo se šli kaj praznovati ven za Halloween? Jaz se Rene še ne veva. Bo se šli, ne bo se šli? Komentar napišite, da nam daste kakšno idejo, ka mi dva bi ful rada kam šla, ma ne poznamo, no. Teh bomo mogli malo pogugljati po internetu za kakšne evente. Jaz tukaj mi smo mislili, da se sploh ne bi odmaškarali še 3 dni, da bi bili kar taki. Ka Gala je zdaj peljala Remita srat in jo je hmel videla soseda. In potem si predstavili, kaj bi bilo, če bi jo videla soseda. Sam ti si prav originalen Grinč. Sandoro delo naredila. A je kdo gotovo, da sem jaz Grinč? Jaz sem povedala. V glavnem, smo tudi to posneli, kako smo se naredili make-up, tako da video bo tudi objavljen za tistih, ki zanima. Zdaj bo ropotalo še bolj. Zdaj pa še enkrat zatisnem, da si uha. Imamo od rdeča pesa po celem stanovanju. 2-3 žlice. Vsi imamo sesavca, Remija. Ja, on želi že. 2-3 žlice rdeča pesa tako daš v bistvu v to, v vaš, da pole ono, vidiš, malo pade dol. In bo zgledalo malo tako, kuda je krvavo, ne? Ok, dajma zdaj to, da se nam no, ono, on jaj, preveč si. Dobro, bo tako krvavkasto. Ne. Zdaj damo v eno tako reč. Tako reč. Kaj boš ti zdaj? Drži. Drži. Od spodej. A ja, še spodej, dobro, bom pol ti daj v eno. Daj. Mi dva in kuhnja, dobro, vse nekaj znamo skuhat, nema. Če delamo v dveh za video, je malo tako, ne. Je kar challenge. To je tako, v bistvu, ko je sladoled. In če še ne delaš si sladoleda z bananami, bilo fajn, da probaš, zato, ker jaz ga jem vsak dan po leti še posebej. Dam noter še lanene seme, 2 banani, malo sojnega mleka, malo proteinov in rad en tak super obrok, super malca, ki te nabije malo z energijo in malo vse stvari. Poslušajte Grinča, on že ve.
Ok, in zdaj vidiš, tu je trdo, ojo, ben ti vse teče. In probaš narediti neka možhena ven, ne? Zavivaj tako, ja. Bolvačna. Ok. Probamo še druga. To. Ojej, bože mili. Bo? Ne vem. Bo. Ojej. Čakaj, ne, stiskaj mi spoda, pusti. Dio mio, to bo porcija in pol. Daj si še sebi, kaj so? Se malo ful roba. Ne vem, če se je videl, ma je bila zanimiva. Glavno in končna verzija nekaj nahnosnega. Ampak ja, je dobro v glavnem. Zgleda nahnosno, tako kot jaz, ma je dobro. Eko, to so kao možhančki, če je kaj vide, zdaj slab. Ma v glavnem, ja. Ja, kot neke konzervirane možhane, ki že razpadajo. Evo, to je končni izdelek. Kaj se vam zdi? Kaj se vam zdi? In pole lahko malo premešaš, da se vse stvari malo zmiksajo. In pravaš, ne? Jasno, moram jesti. Dobro. Mene me sploh ne vidijo, cel cajt. Ti moraš klečo, da te sploh vidjet. Meni je bolj všeč spodnja plast. Avokado je zakon. Jaz sem lačen. Ok, pozdravim Kajo nazaj, pozdravim Alena nazaj. Sploh ne vem, Facebook mi ponuje neke za pozdravljati, ne vem. Prvič vidim, kaj takega. V glavnem. Ja, to bo to za danes. Upam, da ste uživali v tem kratkem receptu, malo nerodnem, ampak mislim, da bistvo je bilo. Zdaj probati narediti, če ti tak smudi, če se ti da. Se je ful hitro, se je videl nekaj taza. Je hitro. Sami dva so se zdaj malo lovili, ampak je hitro, enostavno. Ful spooky, ful nahnusno, ampak je dobro. In če imaš kakšna hosta za Halloween, jim lahko narediš to reč. Tako je. Se vidimo v naslednjem videu. Ja, do takrat bodi fajn. In se vidimo. Ja. Čau. Ok. Zdaj sam problem, ki sklopim. Finish, Dala. Finish.